Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o tem, kako povzročiti, da se nam v življenju dogajajo te stvari, kar mi želimo. Ker vemo, da večkrat se zgodi, da prihajajo stvari, ki jih ne želimo, in to se je tudi meni dogajalo. Ko sem opazovala nazaj, to že par let nazaj, svoje življenje, sem rekla, z mano je nekaj narobe, ampak z mano je res nekaj narobe. Kako je to možno, da dobimo ene in iste situacije kar naprej? Gledala sem eno tako obdobje 10-15 let in je bilo tako, kot če bi imela jumbo plakat, če je kje kakšen, ki ne pošten, jaz sem ta, ko mi čaka, da se name prilep. V glavnem, no in potem logično sem brala knjige od moč pozitivnega mišljenja, pa sem brala knjige, vse, kar mi je prišlo pod roke, kar je zavibriralo z mano, od Louise Hay sem vse prebrala, vse angelske karte. Ja, in seveda so mi knjige pomagale vzdrževati boljšo vibracijo, ampak še vedno se mi je dogajalo, pa kaj je z mano narobe, še kar prihajajo ti ljudje, ki me na nek način izkoristijo. Dokler seveda nisem prišla do tega, da jih v bistvu privlačim. Pa sem pol že vedela, da jih privlačim, in potem sem prišla na idejo. Zdaj bom pa jaz napisala pozitivne trditve in te pozitivne trditve bojo prišle v mojo podzavest in potem se mi bo na ekranu življenja slikalo čist nekaj novega. No, in dejansko sem to naredila. Na diktafon sem posnela vse take trditve, ki sem želela, da pridejo v moje življenje. In sem rekla, no, jaz zdaj grem na reprogramiranje. In to je bilo 5 minut pred spanjem, ko je ta zavestni še izklopljen, pa zjutraj v času prebujanja. In jaz sem si vse naložila. Od tega, da si zaslužim uspeh, do tega, da imam dovolj denarja, do tega vse. Ampak tistega starega programa pa še nisem počistila, ker ne more nič boljšega priti. Ne more priti tak partner v tvoje življenje, ki ga želiš, če imaš še vedno potrebo po zlorabi. In kasneje sem prišla do tega. Seveda zdaj v raznih knjigah, ki jih berem, piše, da v bistvu, da smo tako kot zasvojeni s stresom. In to pomeni, da zasvojen stresom pomeni, da potrebuješ stres, dozo stresa. No, zdaj tisti, ki smo pa zasvojeni z drugimi zadevami, se pravi slabimi odnosi, in zdaj tukaj lahko, da imate slab odnos, da privlačite alkoholike, lahko imate take odnose, da privlačite partnerje, ki vas svarajo. V glavnem, to so zdaj pa naloge duše, se pravi naloga duše, duša se je izbrala, da bo to presegla. Ali pa zadnjič sem z eno stranko govorila, tega primera ne poznam. Dejansko se tožarijo že odkar jo poznam, pa poznam jo že skoraj 30 let. In zmerom je navš verjela, kva se nam dogaja. Mislim, zmerom se jim dogaja vsa leta. In sem rekla, da mogoče se je pa duša prišla naučiti, da kakšno stvar spusti. Ker včasih, veste, se reka, vidiš, če bi vi ves ta denar, ki ste ga dali za odvetnike, vložili v svojo lastno zemljo, a veš, kakšno posestvo bi imeli. In oni se doma še kar pobijajo in tožarijo. A ne, ker včasih se pa duša pride naučiti, mogoče kakšno stvar spustiti, blagosloviti in iti naprej. Brez slabe vesti, brez tega, da imaš občutek, da si prevaran, okrog prinešen in tako naprej. Mogoče so pa to tiste lekcije. No in v glavnem, zdaj, če se vrnem na mojo zgodbo, tukaj to sem opisala sicer v knjigi, ko imajo hormoni žur, in sem potem napisala te pozitivne trditve na list in sem jih posnela. In sem napisala, ne vem, zdaj tukaj sem jih glih pokazala. Denar je božja snov, ker je vse iz enega duha, snov in duh sta eno. Denar priteka k meni z veseljem in v neskončnem toku, bogato sem plačana za svoje delo. In, no ne vam povem, zdaj bom pa kmalu spravila to v življenje. V glavnem z Matejo Bobek sva posneli karte Prehod v novo dobo v zvočni obliki. In zadnjič sem jaz to sprobavala. Mateja me je že tako spodbujala, rekla pa, Minka, dajva to spraviti v življenje. In ker nisem imela tistega zagona. In zdaj sem pa prejšnji vikend šla v Terme Olimlja in potem sem se peljala, sem imela še eno predavanje o Ptujskih toplicah in seveda sem se vozila po noči, dež je padal. In vam povem, da sem sama navdušena nad tem, kar sva midve ustvarili, zaradi tega, ker sva, a veste, kaj sva ustvarili?
eno krasno zadevo za višati vibracijo. Ura pa pol v avtu, jaz sem vozila, ura je bila 12:30 zjutraj, brez problema, visoka vibracija, dobro sem se počutila, vem, kako jaz vozim v 12:30. On kmal tam. Mislim, res nisem po polnoči načeloma ne želim voziti. In to bo kmalu, to bova kmalu dali na tržišče, ampak do takrat mogoče si napište vse tisto, kar vi želite. No in v glavnem, to sem pol jaz to vse napisala. Življenje me podpira, sem ljubljeni otrok stvarstva, zame in za mojo družino je vedno poskrbljeno. No, potem sem to napisala, veste, ko rečejo za otrok, jo upam, da ne upadu v slabo družbo. In v bistvu s tem, ko jaz razmišljam kot starš, jo upam, da ne bo, kaj jaz pošiljam otroku. Skrbi. In nič dobrega. In s tem, ko mu pošiljam upam, da ne bo, ker pa dejstvo je, da naši možgani ne slišijo besedo ne, mu v osnovi pošiljam upam, da bo padel v slabo družbo. A vidite, no tako da tega pač ne rabim je za moje otroke. Jaz sem napisala, zaupam, da so moji otroci povsod popolnoma varni. Vedno so v Božjem varstvu, v moji duši je mir. In jaz sem tako mirna, tako zaupam stvarstvu in tako zaupam otrokom, da so poštene. Ampak, a veste, poštene, jaz verjamem, da so se mi kakšno stvar zlagale. Normalno, kdo se pa ne. Ampak načeloma imamo lep odnos in jih zalivam z lepo energijo. No, še ena stvar, dejstvo je, da zdaj je bil konec šolskega leta in sem govorila z enim očetom, ki mu je otrok pomagal. Veste, ene stvari delamo pri hiši. In je kričal na njega. In par minut prej sem pa razlagala, kako vam pridne otroke in kako sem ponosna na njih. In sem slišala in sem rekla, veste, jaz pa grem z druge strani. Glede na to, da smo bili mi po večini vzgajani s kritiko in je rekel, vse to je pa res. Je rekel, pri meni ni bilo nikdar zadost dober in nikdar nisi zadost naredil. Se res drugače ne znam. In ne vem, če ste prebrali knjigo, ampak toplo priporočam, najte jo v knjižnici, Plusk pohval. Plusk pohval, v angleščini well done, je v bistvu knjiga, ki piše o tem, kako otroke pripraviti oziroma ljudi pripraviti, da delajo to, kar ti želiš. In zgodba gre iz trenerjev, kitov ubijalcev, kako čakajo, da bojo tega kita zalotili, ko nekaj dobrega naredi. Ne morejo ga vzgojiti, da bo delal te vragalije s kaznijo, ampak s pohvalo. In tega se jaz tudi sama držim. Če je le možno, pohvalim. In prejšnji dan sem z eno punco sem govorila z mojo hčerko in sem rekla, a me kdaj slišiš kritizirati? A me kdaj slišiš, da rečem, vidiš, taka nisi v redu, to nisi v redu, nisi v redu. Pač spodbujam, ja, eno so merila, so stvari, ki se lahko gibljajo, so stvari, ki jih morajo narediti, in drugo, iščem pohvalo, kje lahko pohvalim. In na ta način vam povem, da mislim, nam rekel, sem strokovnjak za vzgojo, ampak dejstvo je, da imam skoraj 3 odrasle punce in toliko sem ponosna na njih. A ni to dobro? Pa ne zaradi tega, ker so pridne v šoli, pa ker imajo dobre ocene. Ocena ni merilo. In ena stvar, pri otrocih se držim tudi tega. Ko dobi oceno, ne glede na to, a je 1, 2, 5, rečem vedno eno in isto zadevo. A si zadovoljna? In ko reče sem, rečem, super, tudi jaz sem zadovoljna. In če reče nisi, pravim, no vidiš, se boš pa drugič bolj potrudila. Ni da rečem, da ona mora imeti ocene zaradi mene. Saj njena šola, saj ni moja. Tako da, ja, saj to je cela umetnost, ampak dejstvo je, da pomembno je, da usmerjamo misel v to, kar želimo. O čiščenju podzavestnih vzorcev sem že večkrat govorila, tako da danes ne bom govorila o tem, ampak bom govorila še par besed o tem, kako kreirati to, kar si želimo. No in naslednja zadeva. Začnite pisati, kaj si želiš v življenju, kakšnega partnerja in napište, moški, ki me ljubi. No in to vajo sem jaz delala, ko sem bila še poročena. In enkrat moj bivši mož vidi to in je rekel, to nisem jaz. Se rekla, vem, da to nisi ti, ampak to meni pripada. Še ni prišel, ampak še čakam, ker vem, kaj
mi pripada, kaj si želim. In zdaj čisto tako en nasvet za vse vas, ki ste mogoče samski. Glejte, sem razmišljala, kako je v bistvu, če greš nekam v službo. Če greš v službo, je mogoče pol leta ali pa 3 mesece poskusnega dela. In po tem času se pač vidi, ali si ta prav za to službo ali ne. In ena stvar, kar sem zdaj sicer bom trkala nekam, sem se zadala, da ne mislim več skočiti tako na prvo žogo, da vidim, kdo prihaja v moje življenje, da želim ga spoznati, da v osnovi cerkev ni tako narobe, napačna z tega stališča, da ni pametno vezo začeti s spolnostjo. Dejstvo je, da najprej je potrebno povezati se, videti, a to paše skupaj, ne paše skupaj, in po 3 mesecih že vidiš, kje si, in res je pametno vzeti dovolj časa. Se pravi, moški, ki me ljubi, je, in vse napište, kakšen je. Potem služba, ki me navdihuje, je. No in napište vse to, kar vi želite. Ali pa mogoče, če pa iščete svobodo, da se pravi, v poslu, kjer zaslužim dovolj za preživetje, ali pa še tako, vedno imam dovolj denarja in mi še ostaja, napište, kakšne občutke vi želite imeti v tej službi. Recimo, enkrat mi je ena gospa rekla, da jaz nisem primerna za nobeno službo. To je res, jaz res nisem primerna za nobeno službo. Ker nisem tip, da bom nekoga, veš, tisem, joj, kako si ti dolgo, jaz iskreno pohvalim, ko čutim to, ampak če pa ne čutim, pa ne bom tega rekla, ker osnovna moja vrednota je iskrenost. In iskrenost pa pomeni, da tudi včasih poveš tisto, kar pa nekomu ne paše. Ja, pa nisi primeren za nobeno službo, ampak po drugi strani sem pa odlična za svoj posel, ker sem rada svobodna, ker rada delam takrat, ko jaz delam, takrat, ko imam navdih, bom delala, in takrat, ko ga nimam, grem sedeti tamle gor na hrib. Pač delam takrat v svojem tempu in to je meni všeč. In ja, rada imam tak posel, da dovoljujem, da bogastvo priteka k meni v slapovih obilja. In to je moja afirmacija, dovoljujem, da se zgodi obilje v mojem življenju. In obilje je v mojem življenju. Ja, seveda, korona je naredila svoje, se majčkeno preobrat naredil, ampak to ni nič narobe. Ker vsaka sprememba, ko se nekaj zgodi, lahko, tako kot so včasih rekli, vzameš igrače, pa na drevo, pa gor jokaš. Ali pa si enostavno rečeš, ok, zgodilo se je to, kar se je zgodilo, no kaj bom pa zdaj iz tega. In se nekako posel preoblikuje in vedno, zdaj pa ta zadnji nasvet, delajte vse v življenju to, kar vam veča radost. To, kar vam naredi, to je pa fajn. Joj, še to, pa še to, pa še to. No in zdaj s Katarino Vidmar pripravljava nove karte za otroke. Ona že veselo slika in toliko se jih veselim, zato ker to je bil čisti navdih, naredimo. No in vam bom zdaj še prebrala nekaj sporočil s kart Prehodu na vodovo za vas, ki ste do konca zdržali tale video. Poglejmo, nekaj sporočil za vas, ker danes kreiramo novo obilje v svojem življenju. Vodstvo. Srce mi vedno pove, kaj je resnično dobro za mene. Ravno sem razmišljala mogoče zjutraj in sem rekla, vidiš, ki delamo veliko napako. Najdemo nekega guruja in potem temu guruju slepo sledimo. Vse, kar reče ta guru, je sveto in spet sebe dajemo v nič. Zato, tukaj tudi apel, ne mene postavljati nekam minka. Naredite to, kar je dobro za mene, vzemite za sebe in ostalo, kar ni za vas dobro, spustite. Vedno je pomembno, da sledite svojemu srcu, ne gurujem, ne veri, ne čemu. Kaj vam govori vaše srce? In to, kar vam govori vaše srce, to je absolutno za vas tisto, kar je dobro. Sledite svoji radosti, srce bo temu sledilo, življenje bo temu sledilo in videli boste, v življenju se dogajajo čudeži. Tako da imejte se radi.